No, pozdravljene poslušalke in poslušalci Radija Zeleni val. Trenutno sem v Grosupljem, nisem daleč. Namreč krožišče pri Logotu je postalo fiksno. V tem trenutku pa bi najprej pozdravil prvega sogovornika, to je minister za infrastrukturo, dr. Peter Gašperšič. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav vsem poslušalkam in poslušalcem. Nova pridobitev, vsaka taka pridobitev, vsaka cesta je en tak poseben dogodek. Kako vi gledate na to? Ja, poglejte, to je zame danes še posebej vesel dogodek, kajti namreč tudi sam se kot krajan Grosupljega oziroma kot vaščan naselja Perovo. Tukaj pravzaprav vsakodnevno vozim, tako da vse te pridobitve tudi bom rekel, s pridom uporabljam in je zaradi tega to danes še posebej vesel dan tudi za njega. Časi, vemo, niso rožnati, žal v taki situaciji smo. Leto 2016 se približuje, če vas vprašam takole, bo takih oziroma podobnih dogodkov tudi v letu 2016, kaj? Ja, res je, bom rekel, časi v zadnjih letih za gradno nove infrastrukture niso bili dobri. Sami vemo, da je bilo denarja za te namene zadnje leto vse manj in manj. Zato je današnji dogodek še toliko pomembnejši in bi se ob tej priliki tudi zahvalil vsem, ki so tukaj sodelovali, zlasti občini Grosuplje, delovni skupnosti Grosuplje, pa tudi na nazadnje direkciji Republike Slovenije za infrastrukturo. Seveda v nadaljevanju pa računamo, da bomo uspeli zagotoviti ustrezna sredstva v zadostni višini, da bodo te investicije se še vrstile, tako da rekel, tukaj računamo seveda na dodatni prispevek, ki nam bo to omogočil, tako imenovani infrastrukturni cent. Jaz vem, da to sicer ni najbolj priljubljen ukrep, ampak računamo, da brez te dodatnega namenskega vira nekih resnih investicij v obdobju, ko so evropska sredstva pravzaprav za to infrastrukturo tako rekoč umaknjena iz proračuna, da nekih takih projektov drugače ne bomo mogli izvajati. Minister za infrastrukturo, dr. Peter Gašperšič, najlepša hvala za vaš čas in prijetno druženje z vami še naprej. Hvala lepa, ja, jaz bi v tej priložnosti pa želel še vesele praznike in srečno novo leto vsem poslušalkam. Najlepša hvala. V tem trenutku pa pozdravljam tudi župana občine Grosuplje, dr. Petra Verliča. Gospod Verlič, pozdravljeni. Dobar večer. Povejte, še en kamenček v mozaiku je sestavljen, sedaj lažje dihate, kaj ne? To je kamenček, ki ga sestavljamo skupaj z Ministrstvom za infrastrukturo, z Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo in seveda tudi z dobrim sodelovanjem z obema inštitucijama, ampak se veste, pomembni so tisti, ki inštitucijo vodijo in jaz sem zelo počaščen, da je danes z nami minister za infrastrukturo naš občan, krajan in se mu ob tej priliki res lepo zahvaljujem za vse to, kar je tudi, verjamem, sam pomagal v okviru seveda tistega, kar je zakonsko dovoljeno, da ne bo pomote. Mislim, da smo tukaj napravili kar lepe korake. Minister je v svojem nagovoru rekel, da ne ve, če bo še kdaj tako blizu svojega doma odpiral kakšno pridobitev. Jaz upam, da se vidimo že marca, kajti to je prvo krožišče tukaj pri Logotu, naslednje je pa že tukaj pri krožišče pod gozdom pri občini. To bo spet naslednja lepa pridobitev, no tudi z kar velikim angažiranjem vseh sodelavk in sodelavcev na občini in na ministrstvu pa smo uspeli podpisati tudi sporazum za gradnjo nadvoza v Sončne Gore, ker bo še ena velika pridobitev, tako da vidite, tam, kjer se, bom rekel, energije združijo, kjer se dobro sodeluje, so uspehe tukaj in jaz sem prepričan, da se bo tako nadaljevalo, če tudi se danes sliši, da smo župani malo bolj nastrojeni proti finančnemu ministru, ampak jaz mislim, da se bodo te stvari tudi uredile, ker če pogledajte taki dogodki, kot se danes, tukaj nas prepričujejo, da ne rabimo velikih projektov,
da pa rabimo projekte, ki so za ljudi varne in ta plošne, ki jih ložišče, to sigurno sta in res še enkrat hvala ministru za to Petru Gašperšiču in pa seveda tudi vsem, ki so pri projekti sodelovali, izvajalcem, nadzoru, projektantom, sodelovkem in sodelovcem občinski upravi. Doktor Peter Verlič, župan občine Grosuplje, tudi vam hvala lepa in prijetno druženje, želim še naprej. Hvala lepa, sigurno ne bomo reči. Dobro, Grega, toliko od mene v tem trenutku. Lepo pozdravljam poslušalke in poslušalce.